posekajte, ne posekajte drevesa, prosim, ne posekajte. Nehajte. Pepevka, Pepevka, ne joči. Grozno. Kako je lahko storil kaj takega? Se res grozno. Gospa mu je ukazala naj ga poseka, tako da ne boš več mogla na grad. Oj, jaz sem kriva. Jaz sem kriva, da je posekal drevo, za vse sem kriva jaz. Naučitaj si, Pepevka. Drevo bo spet zraslo. Zapustiti moraš to hišo. Ne veš, kaj ti bo storila gospa, ko se vrne. Ne bo šlo. Celo stražar je zunaj. Kako naj spežim? Glavo po konci, Pepelka. Ob tebi sva. Pomagala ti bova zbežati. In ne samo midva. Vsi najni prijatelji so rekli, da ti bodo pomagali. Glavo po konci. Pomagali ti bomo zbežati. Kaj si rekel? Hočeš, da se moj sin poroči s dvema dekletoma? Kaj vraga pa ti je? Osramotil si me. Prostite mi, prosim. Nisem vedel, da ima gospod popadu dve hčeri. Prostite mi, prosim. Ti boš prevzel odgovornost. Ne. Ti si pripeljal dekleta. To je ukazala vaša visokost. Kdo je omenjal dve dekleti? Ti izberi nevesto, to je moj ukaz. Takoj. Spet na krivi ukaz. Poslušaj, izberi jo. In če zbereš dekle, ki princu ne bo všeč, greš v Gajsko ječo do konca svojega življenja. Prosim, samo tega ne. Ni časa za cmeranje. Sinova poroka je jutri. Kako? Tako zgodaj? Priprave potekajo pa na črtu. A kak se godno, kaj ne storim? Če bi vedel, da bi prišlo do tega, ne bi pobral šolančka. Šolanček? Tako je rešitev, šolanček. Ubega boste obuli tiste, ki je prav. Kje je šolanček? Kam je zginil? Kam sem ga dal? Kaj pa ga drnjaš? Ja, krat, zjutri sem vam ga dal. O čem govoriš? O šolančku. Našel sem ga, ko sem lovil princa, že spomnite. Saj res, zelo majhen je bil, kaj ne? O, sreče, spomnili ste se. Da, spomnim se. Rešen sem. Kje je, prosim, vrnite mi šolanček, prosim. Ne vem. Ne vem, kje je. Kako? To ni možno, prepričan se, da sem dal šolanček vaše visokosti brez šolančka. Ne spomnim se takih reči, če hočeš šolančka, poišči sam. Oh, kakšna godlja, moral se bom poročiti z eno tistih deklet. Pripeljala sva ukrepitev. Zdaj pa pohitite. Precej glasne so. Stražar ne bo slišal. Sej že ve. Kaj? Ves čas opazuje, kaj se dogaja do zgore, a izgleda, da ne more ugotoviti. Ojoj, prosim, bodite previdni. Kje si ti, šolanček? Ne ve, kaj se mora ljudje prestati in kar naprej ukazuje. Gospa kraljica? Kaj počneš v tej sobi? Torej, no, pravzaprav sem prejel kralj tajni ukaz in torej mislim... Šolenček iščeš, kaj ne? Prosim? Misliš, da se bo potem, ko najdeš šolenček, vse uredilo? Je res tako? Zdi se mi, da na vse pretege iščeš pot do ječe. Kaj mi kraljica želi povedati? Upravitelj, nobeno dekle ni tisto, ki jo išče moj sin. Kako? Kako pa to veste? Natanko sem slišala vas direndaj, ki sta ga imela v sosednji sobi. Se res?
Tudi če najdeš šolenček in če bo kateremu dekletu prav, boš pristal v ječi. Moj sin se ne bo poročil z nobeno od tistih dveh deklet. Prisežem, da je tako. O, kraljica Rotema, pomagajte mi. Samo služen služabnik sem. Rešite me, prosim. Aj, prosim. Če hočeš, da te reši, mi prisluhni. Če najdeš šolenček, ga odvrzi. Ne smeš izbrati nobene od tistih dveh deklet, ne glede na kritike. Če to storiš, boš ob glavo. Ob glavo? Mati, izmučena sem. Kdaj se bodo odločili? Če se hočeta poročiti, morata prenesti kraljeve muhe. Vidita, je že izgubil potrpljenje. Kje je tisti upravitelj? Šolanček, ni pomemben, takoj se vrni. Nekdo naj privede upravitelja. Temu doma! Je pa vztrajen, kaj? Še vedno nas opazuje. Ne utrudi se prav hitro. Uspelo je. Hvala vam. Tako, zdaj pa na pot. Pripravljena, pepelka? Če ste pripravljeni vi? Dobro, pa ostale grem. Pripravi se in nas počakaj. Kaj je zdaj to? Videl me je. Hitro!